Mami, spet nekaj dobrega? Seveda, Uncle Ben ponuja izvrstno jed iz Kitajske. Kitajske. Sočnim ananasom, bambusovimi vršički, zelišči in začimbami. Vse to v sladko-kisli omaki Uncle Ben's. Samo Uncle Ben's na tako združiti okuse. Tako enostavno je. Kitajska hrana pripravljena doma le v nekaj minutah. Omake in riži Uncle Ben's. Vedno izvrstno.